Aleš Mertelj, Mravljica NK Maribora, kratka ocena vrhunske sezone. Ja, yes, to je ena vrhunska sezona, tako kot ste dejali, gospod Mitja. To ponazarja ta publika vsa za nami. To je trud celotne ekipe, vseh navijačev, vseh v klubu. Čeprav danes naša leva stran malo šepala, ampak se je trudilo maksimalno. In fenomenalna sezona v glavnem. V sredo še je pokalna lovorika, ki je izredno pomembna. Vas je trener spočil prav zaradi sredine tekme? Ja, trener ima svoje namere, svoje zahteve, svoje mnenja, svoje situacije, ki jih vidi drugače kot mi. Njegove zahteve dobro izpolnjujemo in to je njegovo delo, če mi je spočil ali ne. Jaz dajem vse svoje na igrišče. Kaj lahko obljubimo navijačem za naslednjo sezono? Za naslednjo sezono maksimalna zbirka, točka, tako kot je bilo v tej sezoni in ponovno napad na prvo mesto. Imate že svojega favorita za žreb v drugem predkolu? Ne, favorita nimam, ne obadam se žrebom, kdorkoli pride v Ljudski vrt, jaz sem pripričan, da pade. Veliko sreče še prihodnje. Hvala tudi. Suvereno, si kdaj razmišljal, da boš menil poklic, pa prišel v novinarske vode? Čakam, to delam na tem, da se pogovarjam, moram neki po službi, ja, pol med po službi. Moram neki si najti pol. Študij, nisem, ga ne morem več delati, tako da...